pri vseh zakonih, pri slabih zakonih, ki jih je vlada pripravila, se najprej vprašam kot nekdanja gospodarstvenica in kot tista, ki vodim gospodarski forum, koliko novih podjetij ali novih delovnih mest bi lahko nastalo, če bi en mesec vlada razpravljala po vseh javnih medijih samo o poslovnih priložnostih, samo o tem, katere investicije bo zavrtela in o tem, katera podjetja so tista, ki so, kaj lahko v Sloveniji, katera podjetja lahko nova nastanejo. In če bi imeli te brainstorminge, tako rekoč dneve in dneve, tako kot zdaj, ko prižgeš radio ali televizijo, ko se sam čuje blagostanje teh zakonov iz strani vlade, potem sem prepričana, da bi danes imeli mogoče vsaj 100 novih perspektivnih podjetij. In to bi bilo nekaj za jutri. Tako pa je danes vprašanje, na katerega vlada odgovarja, kaj bo čez 25 let. Ali tudi rada odgovarja, kaj bo čez 50 let. Ne ve pa, kaj bo jutri. Jutri, kaj potrebujemo. In pokojninski zakon je gotovo tist, ki ni v prioriteti v tem trenutku. Ki ni v prioriteti pri tem, da imamo največ mladih brezposelnih, izobraženih. In da pokojninski zakon tako rekoč zelo na lahkoten način prinaša za ženske novo breme. Novo breme delati do 65 let in seveda oduzeti tiste pravice, ki prihajajo iz naslova materinstva. Zakaj? Ali smo res v Sloveniji vse postorili za to enakost? Da lahko naložimo to na ženske, na njihova ramena. Ali smo res vse postorili, kar se tiče spodbujanja podjetniškega okolja, da postavljamo v spredje pokojninski zakon? Podjetniškega okolja, ki zahteva tudi sistem izobraževanja, ki bo primeren za podjetje, za to, kar podjetje danes rabijo. In to vemo, da ni usklajeno. In da ni usklajena niti delovna zakonodaja s potrebami časa, ki je še kako pomembna. In zato, da bomo imeli v Sloveniji obdobje, ki zajema 30 let za pokojnine, da je prehod, ki je tako rekoč preskok, tako kot da smo trenutno med najbolj razvitimi državami Evropi. Žal pa smo padli na 22. mesto oziroma smo padli za celih 20 mest. In žal, da ta pokojninska reforma ponovno ponuja nepreglednost. Nepreglednost v smislu, da nihče ne ve, koliko je vložil v ta sistem. In za mlade, gotovo, da mlade bo zanimalo to, koliko nalagajo in kaj lahko pričakujajo. Seveda, upoštevanju solidarnosti, ki je pa seveda nujna in jo naša stranka še kako zagovarja. Torej, na področju pokojnin je danes resnično v posmeh, da imamo pri toliko mladih brezposelnih na vrsti pokojninsko reformo. In v posmeh je to, da delodajalci trdijo, kako pozdravljajo nekateri to reformo, nekateri, mnogi pa ne. Naj pa ti delodajalci samo povedo, koliko ljudi, ki so starejši čez 50 let, so zaposlili v zadnjem obdobju. Samo to naj povedo. In jaz verjamem, da bo številka blizu nič. In da fizični delavci seveda nikakor niso sposobni danes in tudi delovnih mest ni prilagojenih za to, da bi lahko v masi in vsi delali do te starosti. Tega v podjetjih, ker pač imam to prakso in vem, kaj pomeni starejši delavec tam, kjer gre za fizično delo, a to je nemogoče na ta način narediti, brez predhodnih uskladitev. Ko pa gremo na zakon, ki govori o medsosedskih odnosih, pa me vedno spomni, vse to, kar je zapisano v tem zakonu, me spomni na sistem v vzhodni Nemčiji, v DDR-u, pred letom 1989, pred sesutjem berlinskega zidu.
Kajti tam je ta sistem špicljev, da sosed soseda ovadi, pripeljal tako daleč, da si ljudje niti navzgor niso upali gledati, kaj šele, da bi te kdo oči pogledal, ker je bilo prehudo, ker se je vsak držal zase. In v Sloveniji danes imeti takšen sistem, imeti in preprečevati pomoč tudi na podeželju, kjer je danes že tako in tako premalo ljudi in premalo tistih rok, ki so pripravljene poprimiti za delo. In zdaj še to, da ko bo nekdo šel pomagati svojim staršem, sosedom, sorodnikom, ko bo šel v pomoč, ali bo v zakon gledal, ali lahko prime grable v roko ali ne, ali je to prav čas ali ne, ali je zima ali je poletje, ko je to dovoljeno. Skratka, vnašati nekaj takega med ljudi. Takrat, ko imamo 120 tisoč brezposelnih, takrat, ko mladi ne vidijo perspektive, takrat, ko ni okolja, ki bi vzpodbujalo podjetniške inicijative, tudi z dodatnimi dejavnostmi na kmetijah, tudi z dodatnimi dejavnostmi na podeželju. Seveda takrat ni pravi čas, da prihaja vlada s takšnimi rešitvami, ki destimulirajo ljudi, ki ljudi pripravljajo tako rekoč še mnogo ljudi, še v večji brezup. In na vsak način je vprašanje za to vlado tisto pravo, kaj jutri? Kaj jutri delati v tej Sloveniji za to, da se bomo razvijali naprej? In ker tega odgovora ni v teh zakonih, zato glasujemo trikrat proti.